Anna Höglund in njena dela spremljam že zelo dolgo. Najbolj pa me je navdušila z zadnjimi deli, ki so v bistvu avtorske slikanice, pa tudi ilustrirani romani, v katerih vedno obravnava zelo, zelo pomembne teme, ki so zanimivo branje za prav vse generacije, imajo pa izjemno sporočilno vrednost in prav to je tisto, kar me je pri njih najbolj prepričalo in najbolj navdušilo. Tista, ki me je v hipu osvojila, pa je knjiga Biti jaz, ki pripoveduje o 13-letni Rosi. In v njej torej spoznamo povprečno najstnico, ki veliko razmišlja o sebi, o odraščanju, o spreminjanju svojega telesa, o odnosu med moškim in žensko ter o položaju ženske in moškega v družbi, kar so seveda vse zelo, zelo pomembne teme. Poseben izziv pri prevajanju te knjige je bil seveda jezik, najstniški jezik je bilo treba uporabljati. In jaz se seveda spomnim, kako smo recimo mi v mojih najstniških letih rekli, da smo se poljubljali, kako smo rekli našim intimnim delom in tako. Ampak od mojih najstniških let je seveda minilo že precej časa in tako sem malo poizvedovala pri prijateljicah in prijateljih ter njihovih otrocih, ki so že toliko stari, kako pa danes, kaj mladina reče temu, da seveda ne bi uporabljala kakšnega bolj arhaičnega jezika. Predvsem pa je bilo prevajanje te knjige v velik užitek. Namreč tukaj ne gre le za vsakdan ene najstnice, temveč v knjigi spoznamo tudi zgodovino položaja ženske in moškega v družbi, kako se je začelo, kako potekalo, kako se je to razvijalo. In predvsem se pojavlja vprašanje, kje pa smo danes. In zato to ni knjiga samo za najstnice, to ni knjiga samo za ženske, ampak je odlično branje za prav vse. Zato bi jo še posebej priporočala fantom in pa moškim, saj se v knjigi precej zamislimo in se lahko vprašamo, kaj bi se še dalo spremeniti. Avtorica Anna Höglund je Švedinja in na Švedskem zelo radi pišejo o takšnih temah, še posebej v mladinski književnosti so zelo priljubljene. Pri nas pa moram reči, da je bilo nekaj težav. Namreč, ko sem knjigo prvič predlagala na eni založbi, so rekli, ojoj, to pa še ne bo za slovenske bralce. Ampak sem vztrajala in na založbi Pivec so na srečo prepoznali, kakšno izjemno vrednost ima ta knjiga. Dosegla je že veliko bralcev, upamo, da bo jih še več, da bo dosegla tudi vas, če še vas ni. In da se bodo bralci ob njej malo zamislili, malce poskušali dojeti, da se še zdaleč ne moremo trkati po prsih, ampak da imamo v bistvu še kar veliko postoriti na področju, ki ga knjiga obravnava. Želim vam prijetno branje in se poslovim po švedsko. Hej då! Ja, numera har jag faktiskt det. Jag har ett litet hus på gården. Jag ska ta med er dit, jag ska försöka vända på kameran ska ni få se hur det ser ut. Ja, det är ganska litet, men jag gör sällan så stora grejer. Ibland till böckerna målar jag lite större saker, men för det mesta är det litet format. Här är den senaste boken som precis är klar som jag har jobbat med. Jag har gjort figurer i lera och fotat av. Och sen har jag, så här är som omslaget ska bli sen. Diddy och Gogo väntar på bussen. Det är fritt efter i väntan på Godot. Här är ett par andra figurer som har varit med i flera böcker. Mina och KG. Och ja, här är mitt favoritmaterial. Mina karandashkritor som är sorterade i färg. Och sen runt väggarna här så har jag en lina där jag hänger upp. Nu är ju bara en sak som hänger där för jag har precis börjat på den. Men annars när jag till exempel gjorde Att vara jag så hängde jag bilderna runt i den här linan. Och så kan man liksom fundera på hur man vill ha dem sen och flytta fram och tillbaka och så. Ja, då går vi in och fortsätter. Det här med att illustrera till andra och göra sina egna idéer, det är nästan som att ha två olika typer av jobb tycker jag. För det är liksom lite annorlunda processer. När man illustrerar till en annan författare så har man ju redan en text för det mesta. Om man inte samarbetar från början, vilket också händer ibland.
då har man den texten att förhålla sig till och man måste liksom gå in i den. Så det är liksom försöka hitta en teknik som passar för just den berättelsen. I mina egna idéer så kommer det ju mera liksom synkront bild och text, så att jag kan inte säga vad som är först. Så det är olika sätt att jobba och det är ganska stimulerande att ha två olika jobb, kan man säga.